Dober dan, živijo, dobrodošli in lepo pozdravljeni v novi epizodi AS podcasta. Tokratno omizje sestavlja Mirko Mulalič, Iztok Franko, na direktorskem stolu Luka Štecin in moja malenkost Tilen Lamut. Fantje, lepo pozdravljeni. Tilen, živijo. Predlagam, da začnemo tam, kjer so... pa nota pozdravljali. Ja, lep pozdrav, Tilen. Tam, kjer so zadeve najbolj pereče in najbolj aktualne. Detroit je v play-offu Lige NBA, prvič po XY letih. Kakšno je vaše mnenje? Dobro, Luka Dončić z LA Lakersi. Ja, se jaz imam mnenje, vse ga imamo vsi sam, da ne boš dvomo, ampak... Dobro, Luka Dončić z LA Lakersi igra. To je ta podcast, ki rabimo 1-2 minutki, da se aklimatiziramo. Je pa nekdo rekel, da se vidi, da je NBA liga na pravi poti, ker so Detroit spet bad boysi, Lakers in Boston so popularni, tako da to so 80. Vse na pravem mestu. Z Luko sva se, če slučajno nista ujela, nedavno vrnila iz Los Angelesa, kjer sva preživela dober teden dni, pospremila 4 tekme v živo, mesto Angelov. Ja, krasna izkušnja, moramo reči. Krasna izkušnja. V Los Angelesu sva bila v Crypto.com areni, družila sva se s temi vsemi superzvezdniki na in ob igrišču, tako da če slučajno vaju kaj zanima, kar vprašajte med podcastom, kako smo se imeli. Mirko že pisano gleda, stari ubal me bo. Mirko, itak dobo report vsak dan, kot smo prej ugotovili. Dan ena. Odšli smo na zajtrk. Moram povedati, da ste kar malo naduta, odkar so se vrnila. Malo so se vzdignila. Mislim, da odkar so se vrnila, kaj ne, jaz bi rekel, da bo že prej tako. Luka, zdaj že spuščene štumfe nosi. Stari, spuščeni štumfi, gleženčke kažem. Vpliv Hollywooda. Praktično pripravljen na poletje. Poletje, sej že, zame je. Glede na to, kako ga švicam vsak dan. Tudi socialna mreža sta obogatila z profesionalnimi fotkami. Moram reči, da spominjaš celo na zlate čase Jurija Bradača, na nekaterih izmed njih. Tudi drugače je Jurij Garač. Tako da čestitke, res. Ja, posebna zahvala in omemba gre Blažu Klasiču. Ja, pa Boka Negri. Boško Timotijevič. Tako. A ni Jurij Bradač ki ima ta balanco tako? Ne, on je bil tako nek maneken, mislim, da v spotih. Sej, ampak ima to tako manekensko frgazer. Spomnim se ga po našobljenih usnicah, to kar ti rad počneš, tako. Zdaj sem, da bo malo vazeliniča. Kako mi ne vemo, o čem naj se pogovarjamo, to je noro. Ne, zdaj pa resno k debati, upam, da ne bo preveč resno, sicer Lakersi. Ta začetni hype je malo popustil. Brez mene ste posneli eno epizodo AS podcast, ki ste jo namenili Lakersom in na tem mestu vas sprašujem, kaj se je od takrat spremenilo? Dan je boljši voditelj, kot ti. Dobro. Takrat se je spremenilo to, da si ti prišel nazaj voditi. Dobro. Saj smo te sprejeli, tako, kot se zagre. Ampak spremenili se je pa to, Tilen, kar so midva videla skozi svoje oči, v Los Angelesu. A uživo? Daj ta prevzeti, stari, ker midva sva res malo nama izrasli, Kronca, ja, na glavi. Bone to bone. Bruce. Prevzami, frale, dej. Kaj se je spremenilo od zadnjič, razen Tilna? Jinxtala sta še, ker sta šla v LA. Ne, vidva niso jinxala. Oni so prišli nazaj iz tega slumpa, iz slabega skora. Je pa res, da ni več tako dominantno vse skupaj, kaj je bilo. Spremenilo se je to, da so se zgodile poškodbe, pa schedule, bi jaz rekel. Schedule smo prej z Lukatom debatirala pred oddajo. Mislim, da je to najhujši schedule ali pa del teh 10 tekem v 15 dneh, 4 back-to-backi. Mislim, da v zadnjih ne vem koliko letih v Ligi NBA zaradi teh požarov pač se jim je ta schedule po All-Starju spremenil. Drugo so pa poškodbe. Lebrona, Ruja, Jacksona, Hayesa, brez njega niso ene tekme dobili. Tako da in potem par tekem so tudi bomo rekli, v ameriškem nogometu pantali, se pravi tisti Milwaukee, Denver, tako da predvsem to. Ampak a se vam zdi, da so ful malo jamrali glede tega urnika? Jaz sem pričakoval ful več, tudi ko smo bili mi tam, naprimer v Los Angelesu. Mesto Angelov, ja. Se mi zdi, da ful ni bilo Mirko se bo v enem momentu vstal pa šel ven. Ne, zahtevam, da naslednji trip v mesto Angelov, da več ne bo po sistemu žrebanja, ker je že malo čudno, da sta videla 9krat zapored žrebana za
To pa se obrni na uredništvo, Mirko, jaz nimam nič s tem. Katerega predsednik je gospod tam? Ful ni bilo dosti tega jamranja, joj, mi pa zdaj igramo 40 tekem v 3 dneh. Kar me je malo presenetilo. Ja, sej. Jaz mislim, da so sprejeli. Čeprav povedali so večkrat, ne, tudi zakaj so te tekme spuščali ali pa počitke delili, ampak to je NBA v končni fazi. Glede na to, da smo blizu play-offa, še približno 7-8 tekem je do konca rednega dela sezone, kje kotirajo zdaj Lakersi? Oziroma, kak imperativ je po vašem mnenju, da se izognejo Oklahomi potencialno do finala, kar pomeni, da morajo končati redni del na 2. oziroma 3. mestu? Drugi je trenutno Houston, ki je 4 tekme oddaljen, mislim, da 3 zmage, 3,5. Ja, zelo težko. Igrajo pa 2krat med sabo. Tako, zelo težko jih bodo ujeli. 3. je Denver, ki je bolj na dohvat ruke, ampak vseeno je to Denver, ki načeloma tekem ne zgublja takih, ki jih ne bi smel. Jaz za Lakers se dejansko v stanju, kakršen so, po temu velikemu šaflu in tradu, kako malo časa imajo za treniranje, praktično nič, in trenirajo na tekmah, sploh ob takem urniku, kar je morda tudi dobro, ker so tekme vedno večji stimulus za igralce kot pa treningi sami in ne moreš reproducirati take intenzitete. Kokrat v športu ali pa v košarki, bodimo specifični, se je dobro išlo kalkuliranje, na koga bo šel, na koga ne bo šel na koncu. Lakersi so tisti, ki aspirirajo, hočejo priti do vrha. Sama franšiza je tako naravnana, ne glede na to, da so se sestavili praktično ob trade deadlineu. Ja, sigurno je boljš, da se izogneš Oklahomi, ker je v sezoni daleč najboljša ekipa, ampak na koncu Lakersi ne gledajo to, bojo izpadli v prvi rundi, v drugi, v tretji, hočejo iti do konca. Zdaj, je to realno ali ni, tak mindset mislim, da je prav, da imaš, ko nosiš res vijolične in zlate. Tako da ne vem, koliko se lih s tem ukvarjajo. Na koncu v play-offu štejejo match-upi in kako se mečiraš proti neki ekipi. Jaz še vedno mislim, če so zdravi, na nekem optimumu, kljub temu, da manjka še vedno kakšen kos, ampak dobrodošlo je to, da ta ekipa je sestavljena tik pred koncem in dejansko lahko zdrži v temu kadru in morda celo naredi nekaj, kar nekdo od njih ne pričakuje. Jaz bi se navezal na te, ko so bila stilna v LA-ju, recimo, Lakersi niso imeli niti enega shoot-arounda. Oni niso enkrat prišli na igrišče razen pred tekmo, ko je imel vsak, ko so bila v LA-ju, ko je imel vsak pač 1 uro shoot-around v njih 10 minut, pa še pač ta 2 vrsti in to je to. To je to, kar so oni naredili nekega samostojnega dela, oziroma ne samostojnega dela, ker valjda so fanti tudi trenirali po individualnih programih, ampak pač to, da so bili kot skupina na parketu, to je bilo, to je recimo tudi Maček rekel, ne, da to je, to sploh ne vidiš teh ljudi, ne. Še posebej v takem delu sezone ne vidiš svoj igralca razen na tekmi. Ne. Ni nobenega treninga, ne nič. Ne. LA je specifičen, tam nima vsak helikoptere, to vsak rab 2 uri, da prije do facility. Yep. Je pa res, da je Luka zelo blizu facility, a bojo da 7 minut vožnje. Se pravi, skozi tam, predvidevam. Trening facility. Zakaj ta kisli nasmešek, prosim, gospod Šticin? Ne, pa vse nič. Želel sem se še nadovezati. Backtracking. 0-0. Ne, želel sem se pa tudi navezati na to, kar si rekel. Meni se zdi, da je prav, da oni ne kalkulirajo. Tretji moramo biti, da se izognemo Oklahomi. Isto so naredili lani z Dallasom. Ne? Dallas, isto so bili 5. Pa v bistvu zadnji 2 tekmi sploh niso igrali. Čeprav so imeli še teoretične možnosti, da pridejo na home court advantage. Jaz tudi mislim, da če so Lakersi 4, mislim, to je za nas sicer malo slabo, ker bi pač raj videl, da mislim, da bi basket svet raj videl, da vidimo Oklahoma pa Lakers v konferenčnem finalu in da en izmed teh 2 gre naprej skozi West. Ampak ja, jaz tudi bi se strinjal, pa bo še ti dodal svoj ščepec. Jaz bi to rekel, da mogoče celo preveč gledamo naprej. Ne. Ja, jaz mislim, da je za njih večja nevarnost, da padejo na 6. celo play-in mesto, kad da so drugi. In če si ti, recimo, da realno nekje med 3. in 6, boš v vsakem primeru dobil enega zelo težkega nasprotnika v prvem krogu in to so ekipe, ki vse so trenutno v enem zelo dobremu vibu. To je Minnesota, to je Golden State, to so Clippersi, to so vse ekipe razen Memphisa, nesrečnega, so ekipe, ki bo po moje že prva serija zelo težka. In jaz mislim pa tako, kot je Mirko rekel, če to serijo dobiš, se dvigne samozavest, je potem vseeno, a si
dobil Oklahoma v drugem krogu ali pa v konferenčnem finalu. Ampak jaz mislim, da bo prvi krog, razen, tako kot sem rekel, no, če ne dobiš verjetno Memphisa, pa še ta serija ne bo lahka. To proti Memphisu ni enostavno, ne? Predvsem zaradi njihovih specifik. Odvisno zdaj, s kom so mečirani. Ampak jaz bi rekel, da kar se tiče Lakersov, me ne bi presenetilo, oziroma so vse možnosti odprte. Če oni pridejo v finale lige, ne bom dol iz stola padel, pa presenečen, pa ne vem kak šok. Če pa slučajno, zmišljujem si, imajo v prvem krogu težave, pa mogoče celo izpadajo v prvem krogu, pa to tudi ne bo megalomanski šok. Če enostavno se srečajo, ne vem, zmišljujem si, z Golden Stateom, naprimer, ne? Ki je neugoden nasprotnik. Ali pa te ekipe, ki si jih omenjal, isto, ki so zdaj trenutno v zelo dobrem momentu. Ne? In tudi to je en čar zahoda, ker po moje tudi Oklahomi v play-offu ne bo tako enostavno, koliko zgleda v rednem delu sezone. Ker so pač zgodovinsko izjemna ekipa. Ne? Ampak se je že lani pokazalo, v bistvu glavno vprašanje Oklahome je to, kako bodo letos reagirali vsi ostali razen Shea, ki je lani pokazal to, česa je zmožen. Po drugi strani pa Jalen Williams je proti Dallasu kar naenkrat odpovedal, razni Isaiah Joey pa ta kompanja enostavno niso dali tega, kar se pričakuje. Ja, letos so močnejši, je Caruso, je Hartenstein, Chet je zdaj zdrav, ampak vseeno je play-off malo drugačna zver, ka pa reden del sezone. Ne? In ko smo glih pred tem, a je Zahod, a se spomnite, kdaj je bil na zadnje Zahod toliko odprt, pa če zdaj izključimo Oklahomo za moment. Ti imaš od Houstona, Denverja, Lakersi, Memphis, Clippersi, Minnesota, Golden State, pa v končni fazi, ajde, dajmo zraven še Dallas, pa Sacramento, ki se tam motovili od 90, pa bodo igrali play-in. Jaz mislim, da v prvem krogu dejansko vsak lahko zmaga vsakega. Razen Oklahoma je zame izrazit favorit, s komorkoli se sreča v prvem krogu. Ja, dobro, super, hvala za mnenje, fanti, res odlično, no, bom kar sam nadaljeval, ne, zdaj, če mene vprašaš. Ne. Moram dodati, da si odličen v tem, da zastaviš vprašanje in kar odgovoriš na njega sam. Se nisem odgovoril. Imam jaz zate vprašanje, ki smo ga postavili na zadnjem podcastu NBA, in sicer, če se v finalu srečata, v finalu konference OKC in LA Lakers, ne, komu daš prednost v tem trenutku? Glede na to, da veš, kakšna je bila Oklahoma lani, kaj pomeni ekipa z Luko Dončićem v play-offu, ker recimo, a so mi da se rekla Lakersi, ne? Frale je rekel pa, da da Oklahomi prednost. Komu bi pa ti dal prednost v takšnem primeru? Spomnim se. Ne, rekel si, da bi dal Oklahomi, ker pač res. Ja, prednost bi dal. Jaz mislim, v seriji smo govorili. V seriji, ja. Jaz bi dal Oklahomi 55%, pa Lakersom 45%. Jaz mislim, da stvar Lakersov, ki se je zgodila s to menjavo Davisa za Dončića, je tudi ta, da so oni kar naenkrat postali mogoče ekipa, ki je imela prej en zelo predictable, ko Američani rečejo floor, sprav to smo videli, to je pridejo play-in, mogoče dobijo koga v prvi rundi, ampak to je bil limit, plafon te ekipe, to smo videli zadnje 3 sezone, do ekipe, ki ima kar naenkrat, bi jaz rekel, mogoče celo največjo variabilnost v celi ligi, in zaradi tega to višji strop ali ceiling, ki pravi Američani, ampak lahko, ko vidimo na slabih tekmah, to se je pa tudi zdaj videli, lahko pa tudi zelo hitro, zelo globoko padajo pa razočarajo. Ta ekipa je bila prej, mislim, da ne vem, na 25. 24. mestu v NBA pred tradom po procentu, koliko mečejo za 3, zdaj so skočili takoj za Boston na drugo mesto. In ta trojka z Lukatovim 10 šuti na tekmo, koliko so ostali več mečejo zdaj, ker se tako igra z Dodotom, vidimo vse te ostale igralce, to jim daje to variabilnost, da lahko v eni seriji tudi Oklahoma mečejo. Se pravi, če imajo te 3 igralci dobre šuterske, tako kot je imel Luka proti Minnesoti, smo videli lani najboljša obramba lige, ne more parirati temu, da ti človek vrže 10 step backov, pa jih zadane 40 posta. Tako da to je ena stvar, specifika Lakersov je pa res, da je vprašanje, če lahko to s to ekipo dela 4 kroge, glede na to pa, da mogoče vsem tega infrastrukture, ki je lani imel dala za to obrambo, za vsem tem stvarimi, pa mogoče nimajo. Ja, po drugi strani pa tudi slejko prej se bo poznalo to, da ti nimaš realne menjave za Jacksona Hayesa, ne? Najverjetneje. Ja, tudi proti Oklahomi, ki sta dva
Menjava, da igrajo bolj nizko. Ja, z Rujem na In na petki, koncu bo itak vse odvisno od tega, koliko bodo te modeli zadeli trojk. Od Finnja Smitha, Vanderbilta, Vincenta, Goodwina in tako dalje. Lukata, ne? Jaz tudi rekel. Definitivno. Luka je še vedno v slampu, si rekel Franko, ne? Oziroma v slampu, da ni to tisto, kar ne bi smo... jaz rekel, da je v slampu. Jaz mislim, šutiral je zdaj po tistem začetku, ta stebe gre super. Je pa ena stvar, ki se jo mogoče vidi že celo sezono, pa jaz mislim, da jo bo mogoče, ne vem, če jo bo rešil, upam, da jo bo v temu play-offu ali pa ne vemo, kako on povzdigne svojo igro, ne. Je pa mogoče ta mid-range dominacija, ki je on imel, kateri je bil res ne glede na to vseh 6 let najboljši, da mu te meti, se pravi te neke poldistance, floaterji, te step-backi iz prostih metov, da teh ne zadeva. Ne. In to se vidi potem v raznih obrambah, tako kot se je zgodilo zdaj zadnjih parih tekem, ki grejo z neko klasično drop obrambo ali pa neke svičenje. Če on tam ne dominira, je potem to kar veliko matranje. Ne. Tako da a bo to spremenil, tukaj jaz mislim, da je ta slump. Kar se tiče drugače, vidimo, če zadane step-backe, bo še vedno dal 30 in bo dominiral. Ne. Mirko, a je Luka dobil noge nazaj? To je čudno vprašanje sicer, ampak a veš, ko se je vrnil po poškodbi, ko se je videl, da iz nog ne povleče tega šuta in to se je tudi opazilo na odstotku, ne? A zdaj, ko ga gledaš, vidiš malo več tega springa, malo več, da ima boljši prvi step, da ima tudi noge pri šutu močnejše, da je pač prišel ta ritem. Velika razlika je med tem pa sploh prvimi 2 tekmami, ker praktično ni mogel separacije sploh narediti, kar je normalno. Po tako dolgi poškodbi sploh lista, ko ti ne moreš delati eksplozivnih gibov. Še vedno je efektiven, še vedno je hiter, ampak jaz sem in želim biti do njega strog, ne glede na to, da ima vrhunsko statistiko, ker če primerjam njegove step-backe in pa spremembe hitrosti s prvimi 3 leti v ligi in pogovarjamo se o igralcu, ki je še vedno v primu in prihaja v svoj prime in še nekaj let bo v njemu, so te step-backe in pa spremembe hitrosti bistveno počasnejše, kar še vedno ne pomeni, da ni efektiven. Svojo igro je veliko spremenil, še vedno je efektivna, ampak popolnoma drugačna. Jaz mislim, da je izgubil malo te dimenzije, kjer se matra, in to so obrambe, ki so vrhunske v NBA, najboljše, tiste, ki svičajo in ki so ga sposobne kriti 1 na 1, je to, da več ne prebija s tako lahkoto, kot je to počel prej. In ogromno teh njegovih metov zdaj prihaja, tako kot je rekel Frale, so to čez obrambo, ali so to mid-range, ali so step-backi za 3 in veliko manj ima te dimenzije, da na mismatchih z lahkoto prebija tudi centre. Na vse zadnje smo videli v match-upu z Bostonom, da je imel težave prebiti Horford recimo. In tukaj mu tega prvega stepa, te hitrosti, eksplozivnosti manjka, ki so ga krasile. Na vse zadnje zavrtite si highlights iz Bubla. Luka je tam za mene igral najboljšo, najbolj nevarno košarko in 1 versus 1. Kyrie je nedavno v streamu povedal, da Luka je elitni 1 na 1 igralec in jaz se ne bi mogel bolj strinjati. Ampak mislim, da mu te hitrosti iz prvih 3 let, ki jih je imel v ligi, mu manjka. Se pa je odlično na to prilagodil, več igra s hrbtom, več izkorišča svoj size, svojo moč, ampak jaz mislim, če hoče na tisto stopničko, glede na to, da sam, ko ima intervju, kateri so redki, omenja in govori o naslovu, ga bom jaz držal za ta standard. Jaz vem, da on lahko še 10 let ima 30-10-10, brez da se praktično ful potrudi, ampak če govorimo o zadnji stopnički in to je naslov, kar je njegov cilj, mislim, da bo to dimenzijo mogel nazaj dobiti, ker ga vrhunske obrambe krijejo celo tekmo in ga ciljajo v 1-1-1, kar pa zahteva res tisto najvišjo vrhunsko pripravljenost, ki jo pa je imel v prvih 3 letih. Ama on mogoče, zdaj sem malo prevzel, oprosti Tilen, vprašanje, ama on, kje je on v tem trenutku, če gledamo od 0 do 100%, kje je on v tem trenutku fizično pa psihološko? Kje mu v bistvu več manjka? On, če v bistvu, to, kar je zdaj Mirko rekel, ne? Recimo, če se on polet zapre v telovadnico, zgubi 10 kil, dobi mišično maso, dobi spet ta spring, dobi ta prvi step, a je to njegov plafon fizični, pa koliko mu lahko psihološka pripravljenost to, da ker je ta malo, ki zgubi, je žalosten, kar je seveda tudi prav, ne? Pa ki je vesel, v bistvu sploh ni neki toliko vesel, ne?
Veš, kje je ta ravnovesje, kje je on zdaj? Fizično je, po mojem, slabši kot psihološko, čeprav tudi psihološko ni najboljši. Ne? In če se to dvigne na 100%, super smo. Upam, da bomo naredili klip za social iz tega. Ni najboljši, iz te kombinacije. Jaz bi rekel, da je ena kombinacija psihološkega. Hotel sem da vprašati, pač, kje misliš, da ima on največ manevrskega prostora za izboljšanje, a je to bolj psihologija, a je to bolj fizika? Jaz bi rekel, da je fizika v tem primeru. Glih zaradi tega, kar je Mirko rekel, ne? Ker mi imamo jasno primerjavo, kako je bilo včasih, pa seveda tudi telo se mogoče postane drugačno, se privadiš na NBA dimenzije in moč, ki jo rabiš. Ne? Ampak jaz mislim, da je s tem, ko se je on fizično spremenil, se je tudi njegova igra spremenila in to meni osebno ni toliko všeč, ker on je imel prej več eksplozivnosti in je bil zaradi tega bolj nevaren. Res je, da zdaj na drugačen način prihaja do metov, ampak se mi zdi, da to je vse bolj na neko prerivanje, ne pa toliko dobesedno izigravanje. Ne? Ker če pogledamo Bubble, ne, v Orlandu, je takrat dobesedno pihnil mimo nekoga. Ne? Imamo pa zdaj dokaze na tekmah, pa Boston je najbolj klasičen primer, pa spet, dajmo vzeti Boston, ker je prvak, ki ima ogromno težav, Luka z Jaylenom Brownom, v končni fazi s Horfordom, pa ga dajmo držati do teh standardov. Ne? In to težko verjamem, da bo on lahko premagoval take ekipe, če ne bo šel 1 ali pa 2 stopničke v smislu fizike, pa te poletnosti, vem, da sovražimo to besedo, ampak da imaš ta nek svežino v nogah. Luka iz Babla opremljen s tem, kar vidimo zdaj, to se pravi, da ima post-up, da ima v Bablu imel pač ta prvi korak. Luka iz Babla bi lani dubu naslov. A veš, ker še vedno obstaja isti problem v resnici, ne? Ja, jaz mislim, da je to, ne vem. Mislim, da lani ta ekipa Bostona jo podcenjujemo, koliko dominantna je bila zgodovinsko, ne? Koliko dobra. To je ena stvar. Mogoče to, kar si prej rekel, kratkoročno, je to fiziko ali pa prije do tam, kjer je bil v Bablu, zato sem jaz rekel, da jaz mislim, da je to problem, ki se ga rešuje v eni celi off-sezoni. Vse pa, da ne bomo zdaj sam črnogledi, se vidi tudi te zadeve, ki je Mirko rekel, ne, v zadnjih tekmah, da je tudi ta prvi korak, ne, recimo, ne vem, lažje pride 1-1 mim, jaz mislim, da so eksplozivni momenti. Tudi videli se je v obrambi, recimo, določene zadeve, določene tekme, mislim, da ta predzadnja tekma s Chicagom, tretja četrtina je bila ena najboljših obrambnih četrtin, ki sem jih jaz njega gledal. Se pravi, tudi vidi se, da če hoče lateralno, se lahko dosti hitro premika, ustane pred igralci in tako naprej. Tako da jaz bi rekel, da je kratkoročno prej psihološka. Je voljni moment. Ne, jaz bi rekel to, da je več potencijala, da se izboljša psihološko v kratkem momentu skozi eno playoff serijo ob LeBronu Jamesu, ob J.J. Redicku in tako naprej. Ker jaz mislim, da so tukaj, če podrobno spremljamo to mesec pa pol, da in J.J. Redick tudi na zadnji tekmi je LeBron povzdignil glas po dolgem času, so stvari, ki bojo prihajali eni impulzi in se mogoče lahko tukaj prej zdigneš, pa se naučiš, ker imaš ob sebi nekoga, ker veš, da nisi ti edini vodja, da ni vse na tebi in imaš nekoga, ki te bo pušal. Ne? Tako da to je moje mnenje mogoče. Jaz mislim, da na zadnjih tekmah, ki so jih z Mirkotom redno pospremljali, sam iz arene, ne? Pa z Lukatom, ko so bila v Los Angelesu, ne? Veliko se z Mirkotom pogovarjava o tem sprejemanju odločitev, ne? In da je to sprejemanje odločitev hitro. In pri LeBronu, in pri Lukatu, v končni fazi tudi pri Austinu Reevesu ali pa ostalih igralcih. V igri 1-1, da bomo jasni. V igri 1-1, pa tudi iz neke, ne vem, ko pride podaja, da ni tega carinjenja žoge, ampak da nekaj narediš. Ali šutneš, ali greš v prodor, ali podaš naprej. In vedno, ko Luka pa LeBron sprejemata hitro te odločitve, ko LeBron igra na postu, pa ima 2 agresivna driblinga v raketo, se nekaj dobrega zgodi. Vsaj prije do odprtega šuta. Zdaj, če ta met zadenejo ali ne, je drugo vprašanje, ampak težave pa imajo, ko igrajo velike 1-1 in gre ogromno energije v to matranje žoge in prazno matranje žoge. Sem tapkanje in nič se ne zgodi. In jaz mislim, da če oni v napadu igrajo na tak način, so lahko nevarni za kogarkoli. Ker tudi ostali so, pa to boš ti lepo znal povedati, bolj upleteni se počutijo, ne? So igralci. Ne, definitivno, če vzamemo, tako kot je rekel, Boston podcenjujemo zgodovinsko, koliko je to dobra ekipa, ki jim bazira njihova igra v napadu v igri 1-1, njihovih glavnih 2, Jaylena in pa Jasona Tatuma. Ampak
pri njih so bistveno hitrejše, ni tega, ne bomo rekli, to je grdo zdaj carinjene žoge, ampak veliko manj je tega freestylanja oziroma nekega, bomo rekli, temu uličnega stila. Zelo efektivni so, zelo hitri so, ni nepotrebnih driblingov, zelo hitro se spravijo k stvari, ker če ti to igraš celotno tekmo, se izmenjavaš v temu, ni časa, da nekdo porabi 15 driblingov. Ne? In to vpliva na ostale soigralce tudi tako, da jih dost narediš pasivne oziroma niso več toliko angažirani, manj katirajo, manj so pripravljeni na šute za 3, če se to seveda vleče celotno tekmo ali pa celo serijo ali pa več tekem, niti ni toliko pomembno. Sam sem bil v takih ekipah, kjer sem igral z dominantnimi, odličnimi 1-1 igralci in ja, takrat, ko so taki, da zelo hitro napadajo in ne cincajo oziroma ne porabijo 75 driblingov, z lahkoto ostaneš angažiran, kar je zelo pomembno, na drugi strani igraš obrambo z isto željo, z isto energijo, če pa se dogaja to, da nekdo preveč dolg to delate, nekako te izključi. Se ne, da si ti rečeš, ja, zdaj pa ne bom več angažiran, ampak počasi rataš pasiven, ker nimaš občutka vpletenosti. In to se je Lakersom malo poznali zdaj v tem segmentu, posem, ko se je LeBron vrnil, sta imela on in Luka malo preveč tega recimo temu carinjenja žoge, dolgega, in so ostali se nehali gibati brez žoge in to je nekako normalna posledica. Je pa JJ to na novinarski konferenci omenil in na zadnji tekmi je to bilo že zelo vidno, več je bilo, to so tudi komentirali na tekmi, ogromno več gibanja brez žoge je bilo, Luka in LeBron sta bila zelo efektivna, zelo hitra in napad njihov je bil skorda, zdaj pretiravam, brez hibanj, nekateri novinari so celo rekli, morda najboljša tekma napadalno te sezone, jaz ne vem, če bi se lih strinjal, so pa izgledali bistveno boljši. Ena velika težava, ki se je pojavila zdaj proti ekipam, predvsem Chicago, ta 2 poraza sigurno bolita, pa ne vem, ne morem se odločiti, kjer bolj, a ta z Gidijevo trojko, pa ko zakockaš 5 prednosti, 10 sekund do konca, ali ono, ko dobiš doma 145 od ene, milo rečeno, podpovprečne ekipe, ampak Chicago igra full hitro v tranziciji in ta tranzicijska obramba je v bistvu rak rana Lakersov. Ne? Kako to popraviti? Ja, jaz mislim, to je zanimivo spremljati debate zdaj, sploh jaz ne vem, kaj delam te stvari na Twitterju, med 2 fanbasoma, se pravi Mavericks v Dallasu pa Lakersi. Ne. Zanimivo je to, da so imeli Lakersi problem s tranzicijsko obrambo že prej. Oni so bili pred trade deadlineom najslabša tranzicijska obramba v ligi z Anthony Davisom. Ne. Anthony Davis je super half-court, najboljši obrambni igralec, pa je najslabših ali pa zelo malo lukne, kar se tiče tranzicijske obrambe. Zdaj problem tega slampa je bil, jaz mislim tudi, da so imeli težke noge. LeBron je prišel nazaj po poškodbah, igrali so ta schedule in te hitre ekipe, meni se Chicago. Chicago je po trade deadlineu, ko so dali stran Zeka Levina, Demara DeRozana ratu najhitrejša ekipa lige in to se je videlo. In te ekipe Indiana, Chicago so jih odnesle v tranziciji in za tukaj je bila edina najboljša rešitev in jaz mislim, da bo to vsem doska tudi v play-offu. Najboljša rešitev za obrambo Lakersov bo napad. Ko bojo oni zadevali, pač se ne igra tranzicije in jaz mislim, da ne glede na to, koliko bojo dobri v obrambi ali pa koliko so dobri v obrambi, da to rano imajo, ker niti Reeves, niti Luka, tudi LeBron pri svojih letih, roko na srce, se včasih skozi tekmo špara, niso super atleti v tranzicijski obrambi in imajo tukaj probleme. Tako da jaz mislim, da tukaj, da bojo tekme spet, ko gremo nazaj, ko jim bo šel napad, ko bojo zadevali trojke, ko bojo zadevali mete, bojo tudi obrambno veliko bolj zgledali. Ja, njim gre mogoče to na roko, da se tradicionalno v play-offu igra malo ustavi, ne? Se pravi, ni toliko izrazito hitra, kot v rednem delu sezone. A so pol za vaju, so torej Lakersi glavni favoriti zahoda? Glede na to, da dajeta prednost v match-upu z Oklahomo. Ali se tu skriva tudi morda Denver? Ne, pa se tako, kot si ti prej rekel, ne. Sej ne bo neko megalomansko presenečenje, če Lakersi kihnejo v prvem krogu. Ne, ne bo pa tudi presenečenje, če pridajo iz Westa. Ne. Zato, ker je to, kar sta tudi pač Mirko pa Frale govorila, toliko je nekih še spremenljivk, a veš, in ali se bo igra upočasnila, ali bojo nasprotniki igrali ful hitreje, ali bojo predvsem Oklahoma, pa mogoče ima še Memphis taka telesa za to, da se posluži taktike Bostona iz prejšnje sezone oziroma iz prejšnjega finala. Jaz bi rekel, da samo v tem dotičnem matchupu bi dal zaradi Luke, ki je lani našeškal Oklahomo, dobro, pač premagal, in da imaš tukaj LeBrona, ki je pač proven v play-offu,
in da imaš zraven še ene par zanimivih pisov, ampak spet smo pa odkle, treba je zadeti trojke. Jaz bi sam kledal. Ne bom pa rekel, da so Lakersi glavni favoriti, da pridajo iz. Ja, pač Lakersi imajo ekipo tako, da imajo v kjerokoli tekmo lahko najboljšega igralca na igrišču. Pa to ni nujno Luka. Kar malo ekip lahko reče, po mojem. In kar je zadnja tekma, ki so jo prenašala z Memphisom, kjer je mene, oziroma je pozitivna točka in me navdušil to, da Memphis je zelo, sploh v drugem polčasu menjaval svojo obrambo. Bili so drop coverage z Idijom, pa so potem šli v switchanje agresivno in Lakersi so to zelo hitro prepoznali in ful dobro, odlično eksekucijo so imeli. Ampak ta širina, ki smo govorili, teh treh, ne? Ta tekma se pojavlja lih to, da oni imajo 3 igralce. Ja. Zdaj en Austin Reeves, ki je zadnjo tekmo dominiral, ne? Na tej tekmi ga je mogel pokrivati John Morant. Ne? In to, kar si prej govoril, da se gre vse malo bolj pametno, da ni zdaj samo 1-1 določenih. Ne? Oni so na koncu tekme ugotovili to in so igrali pick and roll z LeBronom in Austinom Reevesom in tukaj sta ona dva reševala in ste kreirala matchup probleme skozi celo tekmo. Ne? In tukaj tudi spet ta tekma ista. Vedno, tukaj pa vidimo vsem, kaj Luka pomeni, še vsem. Najboljši igralec, največji, najmočnejši bo pokrival Luko. Tukaj je bil v tem Wells, se pravi v Memphisu, se pravi Desmond Bain bil na LeBronu Jamesu, kar je en kup matchup problemov. In če gledamo eno Minnesoto, se bo to isto dogajalo. Dort bo na Luki, kar pomeni, da bo Jalen Williams, ki je vse manjši od LeBrona, vedno bo imel LeBron bo imel že prednost, kaj šele potem Austin Reeves, kot tretji igralec. In če bo oni znali to dinamiko, te matchupe iskati zelo pametno, tako kot ste omenili, jaz mislim, da imajo oni tukaj z te kreacije prednost. No, pa še Luka nima tega problema, kar bi hotel tudi tebe vprašati, ne lanskega, ki je bil edini ball handler, ne? Lakersi imajo zdaj. Dobar, ja, ampak sej govorimo to, da Luka je bil pač po domač povedan zelo izje, ne? Na koncu že, ne? Kle, a se lahko on spočije malo med tekmami? Definitivno, sploh če sledijo gameplanu, ker obstajajo, seveda, malo je bilo zdaj drugače, ko je bil LeBron poškodovan, ker je Luka, sploh v prvih četrtinah se mi je zdelo, da je igral spet Dallas košarko, da je imel hit checke, pa je prevzel malo ekipo, malo je ugrabil celo ekipo, kar je razumljivo, bil je vroč in skoraj vsako četrtino do 15-20 prvo, ne. Ampak če se bojo držali gameplana, zdaj se vidi, ko se nekako učinkovito iščejo mismeče in te trije, ta velika trojica, jaz mislim, da se to ful podcenjuje v neki seriji. LeBron in Luka v isti ekipi. Kdo v ligi ima taki dve telesi, da lahko to istočasno krije? Če bo oni učinkovito iskali mismeče in napadali pod nekim balansom, kar verjamem, da pod vodstvom JJ Redicka bojo, oni so tukaj težava za celotno ligo in tle za mene so favoriti. Seveda ne čistko, da bi zdaj začeli sezono v teh postavah, bi se lahko pogovarjali. To je tak wear and tear, tak maraton, da vprašanje, če bi v tej zasedbi sploh prišli do konca in karkoli naredili. Ampak če govorimo o samih serijah in o teh matchupih, problemih, ki jih lahko ustvarjajo za drugo ekipo, jaz ne vidim ekipe, ki njih lahko učinkovito brani. In tle so za mene oni favoriti, ker take kombinacije Luka, LeBron in zdaj še tretja opcija Reeves, ki se lahko pogovarjamo z lahkoto, da je najboljši tretji ball handler trenutno v ligi. Lahko se izpostavimo pri Boston, ima še boljše opcije, ampak ne vem, kako jih lahko pokriješ, razen z Dexto. Dekatlon. Ok, kaj pa ostali? Denver, Houston pa Memphis. Pa dajmo začeti pri Denverju, pa končati pri Memphisu, ki je najbolj akutna situacija se zgodila. Jaz bi tle dodal še Clippers. A res? Jaz bi rekel, da so Clippersi celo najtežji nasprotnik, ki ga lahko dobiš v prvem krogu. Clippersi zanimivo so trenutno najbolj vroča, včeraj so sicer izgubili s Clevelandom. Ampak se delo tekmo, ne? Ampak Kawhi Leonard je zadnji mesec igral po 35 minut na tekmo, pa je bil spet, ne vem, 25 do 30 točk, ne? Zdaj vprašanje, a je on sposoben zdržati celo serijo, ampak če govorimo en prvi, drugi krog, če bo Kawhi Leonard zdrav z obrambo, ki oni igrajo, jaz mislim, da so oni zelo neugodna ekipa za vsakega. Ne govorim, da bojo dobili spet serijo, jaz sem še vedno skeptik, kar se tiče Hardna v vsaki seriji, to se je tudi lani pokazalo, ampak hočem reči trenutno, Kawhi Leonard je ena taka enigma. Ja, v bistvu ogromna neznanka. Tako, ne veš, kaj boš dubil, ampak trenutno kaže celo, da bi po dolgih letih prišel en playoff zdrav. Je bil pa tudi lani se potem po 2 tekmah poškodoval, je pa imel že prej probleme. Ja. Denver? Drugače vprašam, a ima Denver neke realne opcije, da pride v finale lige ali pa finale konference, ali ga ne vidimo tam? Jaz jih ne bi podcenjeval iz razloga, ker ta dečko trenutno igra in kakšno košarko igra, to je
pisanja zgodovine in ni... Jamal Murray. Ja, ni zveri, ki bi tega... Julian Strother. Ki bi ga lahko pokrila. Ne. Zdaj, ja, nimajo dovolj globine, niso dovolj globoki, imamo lahko 1000 argumentov, zakaj ne morejo priti do konca, ampak nikoli pa ne bi stavil proti njim, ker enostavno je človek pametnejši od celotne lige. Jaz bi se deloma strinjal, sam mene pa Denver ne navdaja z nekim optimizmom. Jaz mislim, da če pridejo v finale konference, da to prvovrstno presenečenje, zame pravim. Ne? In vse vem, da ni to zdaj nek velik nabirek, skupek tekem, ne? Ampak meni se recimo videl Nikola Jokić je v 2 tekmah proti Washingtonu, spet redni del sezone, mejhen, ampak on je dal 96 pik, 40 skokov, 35 asistenc, pa obe tekmi so zgubili oni. Ne? Jaz mislim, da oni prav zaradi tega, ker nimajo te globine, vse ti se lahko do neke mere na tega čudaka, genija zaneseš. Ne? Sam mislim, da v seriji 4, pa da se ekipe pripravijo na njega, ne vem, mislim, da je klej spet, mi je bolj pomemben faktor, mi je Jamal Murray. Jaz mislim, da tukaj je tudi obramba. Ne? Letos Zahod, če pogledate top ekipe, Oklahoma zgodovinsko, mislim, da celo najboljša obrambna ekipa ever. Clippers smo menili, 2. ali 3. obramba lige, Minnesota se dviguje, Golden State z prihodom Jimmyja Butlerja ratala elitna obrambna ekipa. Lakersi so bili tukaj celo na neki meji, tam okoli nek časa so, ko so imeli srečo, da nasprotniki niso zadevali trojke, ampak so pokazali, da bi bili lahko recimo vsaj top 10 obramba. Ne? Denver je že celo sezono pod v zadnjih 5, zadnjih 7. Hočem reči, da tukaj ekipo, ki jo boš na letu v prvem krogu, bo strašno dominantna ekipa, ne glede na to, katero bo srečo. In tukaj jaz mislim, da Denver s to njihovo obrambo bo zelo težko 4 serije dubu, ker pač enostavno ne igrajo dosti trdo, dosti močne obrambe. Pa zelo so podhranjeni, tako se rekel, pri teh vse, kar je izven Jokića. Murray je full nekonstanten, Westbrook je najboljša sezona v zadnjih 5-6 letih, ampak še vedno, ko govorimo o play-offu, zelo nedokazano oziroma dokazano velik Indijanc. In tu so oni čist preveč odvisni od nekega Juliana Strotherja, od Christiana Browna. Pa Gordon je še najmanjša težava, ker mislim, da Gordon je človek, od katerega točno veš, kaj želiš in on ti bo to dostavil. Ker je veliko voljnega elementa tle. Michael Porter Jr., ki je imel recimo serijo takrat, ko so bili prvaki super, od takrat je pa spet zelo variabila. Ja, definitivno Clippersi kotirajo vsaj v moji knjigi veliko više, kot pa Denver. Sam hotel sem povedati, da proti Nikoli Jokiću se ravno ne bom stavil. Najboljšega zemljana. Hotel sem mu prinesti njegove rože, to je vse, kar sem hotel povedati. Pušelj si tu. Houston. Houston je druga ekipa Zahoda. Ime Udoka mogoče dela čudeže s to ekipo? Houston je tudi ekipa, če pogledaš njihov skoraj zelo podoben Memphisu. Oni igrajo tako trdo, taki atleti, mladi so, tepejo celo tekmo in oni imajo skor blazno dober proti ekipam pod 500, slabim, medtem kad proti dobrim zelo slab. In tukaj se v play-offu pokaže ta manjko kreacije, zanašati se na, prej smo rekli, na Westbrooka ali pa ne vem, na Jamala Murraya ali pa na koga drugega. Mislim, da sta Fred VanVleet ali pa Jalen Green še bolj nepreverjeni opciji ali pa slabši opciji in tukaj jaz mislim nekaj, kar bo eni težki seriji, kjer se bo treba dati koš, da ta del bo Houston tepu. Je pa res, da z njim pa po mojem Ben noče igrati spet prvega kroga, ker bo to en pretepane. Ampak koliko je to, kakšne možnosti jim daješ, da pride v drugi krog? Meni je zanimivo, ne? Z vidika igrajo res dober redni del sezone. In so pač lahko rečemo v bistvu dominantna ekipa, sploh v zadnjem obdobju, imeli so koliko 8-9 zaporednih zmag, ne? Težko jih je premagati, v bistvu vsi, ki pridejo nasproti, imajo kar konkretne težave z njimi, oziroma Houston na koncu tekmo dobi. A je pol ta preskok res toliko očiten v play-offu, ker se igra umiri, ker se bolj pripravlja na tekmeca in tako dalje, ker neke principe, ki si jih pa ti ustvaril v rednem delu sezone, pa še vedno imaš, obstajajo in ti si toliko samozavesten zaradi tega, kako odigraš zadnji del sezone, da v bistvu se ne ustrašiš, ne vem, Clippersov ali pa Minnesote, naprimer. Zakaj bi se Houston bal Minnesote v prvem krogu? V meni seriji kogarkoli dobijo,
Lakers, Golden State, Denver, Clippers s Kavajem ne bo imel najboljšega igralca v seriji. In to vemo, da je doskrat ali pa večini primerov v play-offih kar problem. To je po moje njihov glavni problem. Jaz se strinjam, to ni college. Košarka je enostavno talent na žogi in pa koliko kreatorjev imaš na najvišjem možnem nivoju v play-offu še kako pomembno, v bistvu zelo najbolj pomembno in ta aspekt jim še enkrat manjka. Trenutno tega nimajo oziroma nepreverjeno, tako kot je rekel Frale in zaradi tega jim ne pripisujem večjih možnosti. Tilen, kaj pa Golden State? Shit. Ne vem, kaj bi si mislil o Golden Stateu. Jaz ne verjamem v to, da so oni sposobni v play-offu priti. Dajmo reči zdaj do konferenčnega finala. Zdijo se mi prekratki. Enostavno za eno serijo, v kateri treba dobiti 4 tekme. Imajo potencialno najboljšega igralca na vsaki tekmi. Imajo tudi Butlerja, ki, to bo Luka se takoj strinjal, ki je dokazano play-off igralec in pač je tudi malo manijak, ne? Draymond Green? Draymond. Mogoče me preseneča, koliko dobro igrajo, potem, ko je Butler prišel. Ta transformacija v bistvu neko small ball ekipo je izjemna in je ta sprememba Wiggins za Butlerja, v bistvu nisem pričakoval toliko velikanskega skoka na boljše, ki so ga oni pokazali. Ne vem pa, če bi na njih stavil tudi naprimer v seriji proti Denverju. Jaz bi vseeno rekel, da gre Denver naprej. Hot take. Ja, pri njih eden od problemov, ki ga jaz vidim pri njih, sicer igrajo tako, kot se rekel, super, ne, je, da recimo z Wigginsom so pa vsem zgubili. Jimmy Butler, ne glede na to, koliko je super igralec, tudi obrambno, koliko je bil dominanten, ni več igralec, ki bo celo serijo kril Luka Dončića pri svojih 35, kar je Wiggins bil vedno eden od najboljših, vsaj po mojem mnenju. To je ena stvar, druga stvar je pa to, da Kuminga, ki je njihov, ne vem, bi mogel biti 4. najboljši igralec, igra isto, kot Jimmy Butler hoče. Na istih delih igrišča se isti prostor zaseda in tukaj imajo oni že zdaj velik problem, ker so ga imeli že prej s Kumingo, kako mu najdete, kaj z njim narediti, tako da mogoče je to, ampak vsem so pa, jaz mislim, da te trije mogoče imajo najbolj preverjeni play-off trio v ligi. Ne? To je res. Se to se me vpraša, da imajo oni, to se lahko mirno primerja Luka, LeBron, Reeves. Jaz bi rekel, da je to celo boljše, glede na to, da Reeves je že igral play-off, ne, ampak bi rekel, da vseeno Butler je pa več pokazal v play-offu kot Austin Reeves, ne, da ne govorimo o Stefu pa Draymondu. Tako da zanimiva ekipa, ful neugodna ekipa, ampak odvisno od matchupa. Jaz mislim, da oni bodo, naprimer, Golden State, Houston, gre, če mene vpraša, Golden State naprej. Že Oklahoma bi znala imeti določene težave z Golden Stateom. Medtem ko en Denver se mi pa zdi toliko suveren pa konstanten, da po mojem... Jaz mislim, da je pa Lig Denver bi znal imeti probleme. Ker držati Curryja z Jokićem 20 metrov od obroča, boš plaval celo serijo. Ker Jokić je pač efektivno mora biti v dropu. Se pravi, da... Oni da skozi visokega, da, ali zaradi tega, ker ga prebijajo in taki igralci sam. Težko, ampak kar se tiče Golden State, mogoče še to podcenjevati ta aspekt, ko so dobili en Curry, že vemo, ne? Na izhodu to ni isti Curry, kar se tiče motivacije, še vedno je isti igralec, zadnje na olimpijskih igrah pokazal, ko je treba vključiti motorje, da ima to stikalo in s prihodom Jimmyja se mi zdi, da to stikalo je obrnil in tudi Draymond, kar hočem povedati, da starejši igralci, ki so že na nek način psihično iztrošeni, ne igrajo isto, ko vejo, da imajo šanso ali pa da je nimajo. In se mi zdi, da sta oba dva, in Draymond in Curry, začela razmišljati, ne glede na to, v kakšnem stanju je Jimmy in da ni zdaj v primu svojem, še vedno je več kot odličen igralec, da sta ta switch preklopila, mogoče pa imamo šanso, maybe this is start of the last dance na nek način. Tako kot LeBron, ko ga je preklopil, ko je dobil Luko, je rekel, maybe pa imam to šanso. In to so potem drugačne zveri, ki te pinajo v neko svojo pravo formo. Pol je tu veliko odvisno tudi od tega, koliko te igralci lahko ostanejo zdravi. Ne? In tu imamo ogromno ekip, za kjer je to velja. Veš, Denver, če Jamal Murray ne bo najboljši možen Jamal Murray, pa ima neke težave s poškodbami, v bistvu Denver nima šans. Golden State, katerkoli od teh treh ne zdrži
mi se moramo zavedati, da 2 meseca igraš playoff, ne? In zdaj 2 meseca Draymond Green, kdaj je bil nazadnje zdrav, isto Jimmy Butler, ne? V končni fazi tudi Steph ni glih imun na neke mini poškodbe. Obenem s to ekipe, če manjkaš 4 dni, ti zamudiš 2 tekmi, ne? In to je lahko že serija na koncu, ne? Enako velja tudi za Lakers-e. Kjerkoli od te trojice, Reeves, Luka ali pa LeBron, pa predvsem LeBron je seveda daleč najstarejši, manjka, so tu hitro lahko težave. Ne? In tu je pa prednost za eno Oklahomo, ki ima pa vseeno mlajše igralce, ki mogoče niso tako naklonjeni poškodbam. Že lani smo videli, naprimer, Oklahoma je v bistvu z Bostonom imela to srečo, da v bistvu niso imeli poškodovanih igralcev celo sezono. Ne? In to bi lahko njih, naprimer, daleč prineslo. Ali pa en Houston, če se srečajo v prvem krogu z Golden Stateom, pa ima Golden State zgubi, ne vem, Draymonda za 2 tekmi, pa kar naenkrat Houston začuti, aha, zdaj jih pa lahko dobimo. Ne? Kar nas pripelje do Memphisa? Do Jenke. Taylor Jenkins je bil odpuščen 9 tekem do začetka play-offa, ekipa na 5. mestu konference z možnostjo za 4. oziroma celo 3. mesto, seveda z možnostjo tudi za play-in, ampak dajmo gledati navzgor, ne pa navzdol. Ne? Ekipa, s katero je neverjetno veliko pretrpel v zadnjih sezonah, od orožja v rokah najboljšega igralca, mogoče potencialno najboljšega igralca lige čez par let, do 2-krat za vsak slučaj, do ne vem, poškodovanih igralcev, do tradeov in tak dalje. In v bistvu Memphis je še vedno bil konkurenčen in dobra ekipa. Zakaj takega trenerja odpustiti? V tej fazi sezone. Pa Jenkins je bil tudi v zadnjih 5 letih ali 6 letih 3-krat v top 3 po glasovanju za Coach of the Year in zdaj ga ti v bistvu potem, ko končno kompletiraš ekipo, pa si v bistvu razmeroma dobrem položaju na Stacked Westu odpustiš, ne vem. Mene je, kar sem tudi, ker sva se mi da pogovarjala še z Matijo, tudi pač Jenkins je bil edini trener Jaja Moranta, ne? Zdaj, klej pa odvisen tudi ta miselni moment, če sploh obstaja kaj pri Jaju, ne? Jaz mislim, da je to še posebej, kot smo rekli, 9 tekem pred začetkom play-offa zelo slabo in za Jaja, in za Memphis, in konc koncev seveda za Jenkinsa. Ne razumem, meni se tudi zdi, da bi mogel Ja kaj reči, no? Ali pa kaj stopati. Zelo zanimivo je, ker se zdaj... Moramo odpustiti trenerja, ki je edini trener v profesionalnem basketu v lifeu. Pa pojavljajo se zelo kontradiktorne informacije. Ne? Po eni strani naj bi Ja bil ki naj ne bi bil fan tega napada. Ja. Fan tega napada, ki se igra. Ne? Po drugi strani je on edini, pa ima rad Taylora Jenkinsa, in tu je podobna situacija, kot pri Lukatu, ki je šel iz Dallasa, ki nikoli ne bomo zares vedeli, kdo vse je vedel za ta trade, pa kaj se je dogajalo. Ne? Isto se je zgodilo tukaj. Ne? In zdaj, če Ja ni fan napada in zdaj ekipo vodi Isalo, sicer to je ta absurd te situacije. Dober trener, ampak on je v bistvu postavil ta napad. Ne? In zakaj bi bila ta izbira zdaj veliko boljša? Jaz mislim, da to so vse stvari, ki v tem momentu, jaz mislim, da ni sporno, da so ga zamenjali, kdaj so ga zamenjali. Ne? Ampak jaz bi rekel, da verjetno so ugotovili s to ekipo, prej sem omenil Houston, da imajo ta dober skor, isto Memphis, celo sezono so bili v top 4, zato ker so dobivali slabe ekipe, predvsem s tem njihovim pacem, oni so ena najhitrejših ekip na napadalni skok, na fiziko, in so ugotovili pač, da tukaj plafon te ekipe v play-offu ga pač ni visok in je... Ampak jaz še skozi mislim, da je sporen timing. Ne, sigurno je sporen timing, jaz probam razumeti, zakaj so to razmišljali tako. Mogoče so rekli, bomo probali trenerja skozi eno težko serijo, da vidimo, kako se odzove in da se bomo podlagi tega odločali pol poleti. Je pa res, da timinga noben ne razume in ga noben ne odobra, po mojem ligi NBA. Ne? Vidno pretresen Kaj se je zgodilo? Vidno si pretresen glede menjave trenerja tik pred zdajci. Mislim, to mi ni, nobene logike mi ni tukaj. Tudi ne razumem, zakaj. Ne razumem tudi, da si ti 4., 5., mogoče 3., mogoče 6., imaš neke šanse, imaš dobro ekipo, si v top 10 v obrambi in v napadu in ti kar 2 tedna pred koncem rednega dela se odločiš, itak to sezono ne moramo biti prvaki. Kdaj si pa ti nazadnje konkuriral, da boš prvak? Videl so, kaj se je zgodilo v Dallasu, so rekli, to še edno najbolj butasta poteza sezone. Tako da. V bistvu so izkoristili družbo. In pa zdaj se še da je izgubil mogoče malo nadzor v garderobi zaradi Bane in Aldama, ki sta se malce preveč
približala en drugemu na To je bilo kar bizarno. Kako ga je posedel Aldama? Samo Ben se je približal, Aldama se ni nič bližal. Aldama je bil dislociran. Dislociran je bil. lokacije. Tako da tle je ogromno enih neznank, pa po moje, tako kot pri Lukinem tradu, kao ne vemo, a v bistvu vemo, ja, Jason Kidd sigurno ni izvedel tik pred zdajci in celo bi si upal trditi, da je zelo slabo igral na tisti novinarski konferenci za čudenje in Če bo presenečenje. to glupo faco imel pa dobro, tako skozi bil. Skok je skos. Ampak glede na Že ono kapco bi rabo nazaj, ono bejzbol. Glede na to, v tistih tekmah po tradu, kakšno košarko in kakšen stil košarke je Dallas igral, bi si upal trditi, da je bil zelo vesel po tradu. Ok, Mirko, kaj pa recimo zadeva, kaj se zgodi, recimo se tebi že kdaj zgodil, da ste tik pred play-offom ABA lige, domačega prvenstva ali pa konc koncev tam, ko si igral v play-off, se je zgodil, da ste zamenjali trenerja, to šok terapijo oziroma kako slačilnica reagira na to, kar se je recimo zdaj zgodil v Memphisu s Taylorjem Jenkinsom? No, prav tazga timinga, tako blizu play-offa, da bi bilo tako hudo, kaj tazga še nisem doživel. V Evropi se ponavadi tam okoli pokalnih tekmovanj v februarju menja oziroma izvaja kakšne šok terapije. Je pa to zelo odvisno, kakšno popularnost je med igralci imel trener. Pozitiven vpliv je sigurno, ko neka kompatibilnost pade oziroma so igralci že psihološko utrujeni od trenerja in trener seveda od njih in se vidi, da zadeve plujejo v napačno smer, je definitivno sprememba dobrodošla in to se takoj vidi po nekem dvigu energije, že sama vnema na treningih, zalaganje in tako naprej, kar se morda sliši sporno, vendar je psihološki efekt nekak, ki se zgodi sam po sebi, ne ravno po odločitvah. Imate pa trenerje, ki so bili izjemno popularni in players coachi, ko so igralci imeli radi in to dejansko sprejmemo igralci čustveno. Recimo rezultati so bili slabi in je logična menjava, pa si nekako šokiran in žalosten, ker je trener res bil nekako v vseh aspektih super, pa se rezultat ni poklopil, tako da to je zelo, zelo odvisno. Bi pa jaz morda še požgačkal z kakšnim vprašanjem. Se spet navezujemo na to, kar nam daje največ kruha na naših prostorih in to so seveda Lakersi in pa Luka. Kakšnega mnenja ste vi, dragi kolegi strokovnjaki, ali bi Luka moral izpustiti reprezentančno akcijo ali se je udeležiti in če poveste seveda direktno mnenje, ne pa to, kaj si želimo, seveda si vsi želimo, da igra za Slovenijo, ampak ali je to dejansko za Luko dobro in da ne razmišljamo, ali je to za nas dobro? Ja, jaz lahko direkt povem, moje mnenje je, da bi verjetno mogel kakšno akcijo spustiti. Ne? Glede na to, kar smo govorili, če govorimo z njega osebno, pa prej smo rekli spremembe, ki se bi mogle zgoditi, da bo šel še eno stopnico, dve več, jaz mislim, da verjetno se to bo moglo enkrat zgoditi. Zdaj, a se bo to zgodilo, a je to, ne vem, tako, kot si rekel, v končni fazi tudi glede njega, najboljša situacija, ne, je vprašanje, ampak v mojem osebnem mnenju verjetno, da po vseh teh letih, koliko je zdaj, 5-6 let zapored, Ja. se pravi 365 praktično dni v letu program, jaz mislim, da enkrat bo mogel priti ta čas. Jaz bi rekel, da jaz bi ga rad videl v dresu reprezentance, da se mi zdi, da fizično ne bi bilo dobro, da bi bil v dresu reprezentance, psihološko se mi zdi pa, da bi rabil en dogodek med poletjem, v smislu, da je malo s prijatelji, da se malo žoga. Zdaj, ker mi rečemo žoganje, pa je Eurobasket, ne? Ne vem, jaz mislim, da ali ta malo lahko se zapre za cel poletje, kar je sicer pred 3 leti, mislim, da naredil, ki je pač full treniral, ampak je imel pač veliko tekmovanje. Zdaj, ne vem, jaz mislim, da mogoče psihološko Luki ne bi najbolj sedel to, da bi res sam cel poletje dvigoval teži pa šprintov klanc. Da rab igračkanje, ne? Jaz pa mislim, da bi kratkoročno mu ne bi to koristilo, ker bi pač znoro, ker je toliko tekmovalen, da njega v bistvu najbolj motivira in edino motivira tekma. Dokazal je, da je vedno na voljo za reprezentanco, kar je hvale vredno, ampak jaz mislim, da z vidika uspeha v Ligi NBA v naslednji sezoni bi bilo za njegovo telo in dolgoročno z vidika enega leta tudi za njegov in psihološko stanje v bistvu dobro, da reprezentančno akcijo spusti. Moramo se zavedati, da tudi Luka je star 26 let, ampak on v resnici je star mogoče 30 let, ker on profesionalni basket igra že 10 let. On je začel pri 16 ja. pri Realu. In to, koliko je Real že nanj stavil, pa je prišel v ligo
pa je 7 let zdaj profesionalc, z usage rateom, ki je zgodovinsko visok, zdaj že v bistvu zgodovino nekih, dajmo reči, manjših do srednje težkih poškodb, ki se ponavljajo. In da si ti nobeno leto ne privoščiš odmora poleti, pač vsako telo rabi ta odmor. In jaz mislim, da so dokazi očitni, da tudi on rabi eno pauzo. Že lani, vem, hotel igrati na olimpijskih, seveda logično prideš na kvalifikacije, ampak on je šel v kvalifikacije v Grčijo igrati za reprezentanco 14 dni potem, ko je odigral finale lige NBA, v katerem je bil cel play-off v bistvu poškodovan. In njemu bi se najbrž v enem momentu zmešalo, če ne bi imel reprezentančne akcije, ampak če bi mu uspelo pa z nekega fizičnega vidika narediti toliko korakov naprej, da bi pol on videl, da koliko boljše še lahko igra, koliko več veselja v igri dobi, bi pa tudi psihološko naredil še en korak naprej. In jaz bi rekel, da ne je bilo slabo, čeprav je to težko slišati, ker valjda je Eurobasket in si vsi želimo, da bi igral in da bi Slovenija bila konkurenčna, ker ko imaš njega v ekipi, si načeloma vedno konkurenčen. Ne? Bi pa sem še to. Jaz mislim, da je ta koncept, da pride s prijateljice igrati basket, tudi ena težava te reprezentance. Sure. Ampak to je najverjetneje tema za kdaj drugič. Torej, ne. Še jaz, da povem svoje mnenje, videli smo to najbolj na primeru Jokića, ne? V končni fazi vsi superstari ameriški se tudi ne naberejo vsako akcijo, pa grejo igrati, ker je to pač nekaj nepredstavljivega za telo. Lukova želja, da igra vsako reprezentančno akcijo, je nesporna. In mislim, da je tle on sam sebi največji sovražnik. Z vidika, da telesno več kot očitno 20. leta ni naredil napredka oziroma nazaduje in rabi celotni off-season, da se dejansko posveti svojemu telesu. Vsi, jaz njega kujem, to ni nikakršna kritika, slabo namerna. Jaz njega uvrščam v rang največjih vseh časov. Po njegovem talentu in dometu, kam lahko se dečko podpiše, ko bo konec njegove kariere. In imeli smo inštanco Michaela Jordana, ki mu ni uspelo skozi ovire prihajati in ovira v tistem trenutku so bili Detroit in pa Bad Boysi, ki so bili predvsem fizična ovira, pa govorimo verjetno o najboljšem atletu vseh časov po nekih parametrih. In Michael Jordan se je takrat našel kondicijskega trenerja po imenu Tim Grover, kjer sta naredila takšne napredke v fizični moči, da je on bil sposoben zlorabo Bad Boysov dobesedno prenesti, jih premagati in preskočiti to oviro. In mislim, da Luka, če je aspiracija naslov in definitivno je igralec, ki spada med najboljše vseh časov in bo spadal tja in osvoji naslov, bo moral vzeti si poletje fraj, vse zadnje je to storil tudi Jokić, ki je potem naslednjo sezono osvojil, pa je bil najslabši človek na svetu v državi, ki se ji reče Srbija, pa so ob osvojenem naslovu to pozabili, predvsem pa so potem pozabili, ko je rekel, zdaj pa to imam, zdaj se pa lahko tudi svoji državi posvetim in jaz mislim, da je to nujno potrebno, da Luka svoje telo zgradi nazaj, kjer je že bilo, da prenese vse te zlorabe in pretepe, ker je igralec, ki ga sigurno največ pretepajo v ligi in zato bo potrebno premetati ogromno železja in pa spočiti svoje telo od tega kroničnega kardija in pa emotivne utrujenosti, ki pride s tekmami, predvsem pa z reprezentančnimi akcijami. Tako da jaz mislim, da si svet in sam Luka zasluži njegovo najboljšo verzijo in da osvoji naslov, mislim pa, da bo potrebno se nečemu odreči do takrat. Kakšen zaključek. Stari moj. Jaz sem sicer še eno vprašanje za... Seveda ga imaš. V Brooklynu. Ampak to je ne, samo za Istoka, ker je on eden izmed 5 ljudi v Sloveniji, ki ga na pol še zanima Dallas, ne? Ki se ga nismo dotaknili, ker živi v precepu med LA-jem in Teksasom. Kakve so šanse Dallasa? Letos. Ne za naslov, ampak kako vidiš ta Dallas v tem trenutku, glede na to, da sicer bizarno mi je spremljati te novice, da niso še izgubili tekme z Anthonyjem Davisom, odigral je 4 od možnih 25. Danes je meni tako en zelo fascinanten eksperiment, ker so šli iz enega modela v čist en drug model, se pravi v size, v totalno, in zdaj bojo vsi te centri, ki so spustili, se vrača, Anthony Davis je vrnil, mislim, da se ta teden celo na naslednji tekmi bi se ne vrnila Lively in Gafford. V prvem krogu, tudi če dobijo play-in, jaz mislim, bolj kot 8 ne more biti, se pravi bo prvi krog Oklahoma in tam noben od nas jim ne daje prav velike šanse. Bo pa to zelo ena fascinantna serija, ker bojo lahko protepaška ekipa, visoki so in tukaj lani, ne glede na to, da se je Oklahoma ukrepila z Hartensteinom, lahko imela probleme in bo pa manjko ta playmaking. Nimajo Luke, nimajo Kyrija, pa tudi Anthony Davisa, če ga gledamo.
je imel on v bistvu podoben problem, ki ga je zdaj omenil Mirko za Luko. On se je zdaj vrnil nazaj bolj pod samo prisilo. Pod tem silnim pritiskom on hoče dokazati, da pač on ni nepomemben faktor, da lahko igra, ampak se vidi, da fizično ni tam, ni eksploziven, ni tam, ki bi mogel biti. In jaz mislim, da bo on v off-sezoni mogel imeti eno operacijo. Tako da do takrat bo Dallas, jaz mislim, da bo zelo zanimiv eksperiment. Mene tudi dolgoročno zanima, a lahko ti gradiš ekipo ob Anthony Davisu in Dereku Livelyju skupaj. Moj odgovor je verjetno ali pa zelo verjetno ne, ampak bo pa fascinantno za gledati. Bomo pa na areni v neposrednem prenosu pospremili tudi povratek Luke v Dallas 10. aprila zjutraj in ognjemet. Dobrodošlico strani navijačev, me pa zanima, kako bo Luka reagiral. A si predstavljate, da te tekme ne bi odigral? Bi rekel, danes pa počivam. Jaz ne. Jaz po njegovi tekmovalnosti in po tem, verjemite mi, da bo vsako tekmo proti Dallasu verjetno do konca kariere z veseljem odigral z dodatnim motivom. To je pa super, 61. 60.000. Ne, zdaj je v formi, da da 60. Je. Je. Hvala lepa. Okay. Uživajte. Bye. Se vidimo. Hvala.